Sicer na turnir nismo prišli v polni zasedbi, manjka nam pomembna igralka Zara Blažun, ampak vseeno skozi redni del smo že dokazali, da bomo enostavno tudi letos v, bom rekel, kar vlogi favorita, od tega ne bežimo. Želimo vsako tekmo iti na zmago in to smo dokazali tudi s tem turnirjem ta teden v Gradiški. Enostavno, taki smo, želimo zmagovati in jaz kaj ne rečem. Z nami igra tudi 12-letna Ana Gobec, ki enostavno parira starejšim igralkam, kar je veliko zadovoljstvo, lepo je to videti in nič. Sva pohvala vsem puncem za vse, kar so prikazali. Vesel sem ponovne vrstitev na Final Four, tudi tam bomo dokazali, da nismo zastojni, se vrstili na ta turnir.